Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o vodstvu bogin. Lejte, ženska moč, pa tukaj, da se razumemo, nimam nič proti moški moči, ampak ženske kvalitete, kot je milina, sočutje, odpuščanje, to so dejansko ženske kvalitete. Nihče izmed nas ne bi mogel preživeti, če ne bi bil zalivan z ljubeznijo. Recimo, niti ne vem, kje sem prebrala, da otroci, ki so, mislim, da je to bilo na Madžarskem po vojni, da to piše v knjigi, ko telo reče, ne, v glavnem otroci, sirote, ki niso bili popestovani, ki niso bili zalivani z ljubeznijo, enostavno so razvili psihične motnje. No, to pa mislim, da smo se z otroci pogovarjali, da so imeli v šoli sindrom zapuščene opice, in sicer je v 50-ih letih prejšnjega stoletja nekdo delal raziskave, imel je svoj živalski vrt s samimi opicami in je delal raziskave, kako se opice obnašajo takrat, ko so zapuščene, takrat, ko jih samo hraniš, takrat, ko nima stika, takrat, ko ima stik, v glavnem in dal je železno opico mamo, ki je imela pač dojko, in opice, ki so imele zraven nekaj mehkega, da so se stisnile, ti mali mladički, so bili veliko bolj družabni kasneje, kot pa tisti, ki so bili zapuščeni in so razvili, tisti so bili potem tudi nasilni in tako naprej. V glavnem, kakorkoli, to je tudi dokazalo, da mi ljudje, kot sesalci, potrebujemo človeški stik, ne? Pa to vsi itak vemo. No in zdaj pogledajte, ta ženska energija v vseh kulturah, po vsem svetu, verni, neverni, vsi imajo neko boginjo, boginjo mater, boginjo zemljo, zemlja, ki te hrani in tako naprej. V glavnem, ali ne vem, zdaj, če gledam na Havajih, imajo, tukaj imam karte, vodstvo bogin, je, mislim, da je Mavi, da je ta boginja, ki je mati zemlja. Recimo v krščanstvu imamo mater Marijo. In takrat, kar pomislite tisti, ki ste bili kdaj na Brezjah, ali pa katerakoli Marijina cerkev, veste, da je polno teh ikon zahval ljudi, ki se obračajo po pomoč k materi, Mariji po pomoč, zaščito, za zdravljenje. Recimo v japonski kulturi obstaja boginja oziroma v nebovzeta mojstrica Kuan Yin, in o hinduizmu boginja Kali. No in prav ta boginja Kali, lejte, tukaj jo imam pripravljeno, to je ženska, ki je upodobljena, povsem je modra. In zdaj, zakaj je modra? Lejte, ni to zaradi tega modra, ker je toliko drugačna, ampak je tako božanska, ker dejstvo je, da ta vijolični žarek očiščenja, ki teče na našo zemljo, in bolj kot postajamo modri oziroma bolj kot razvijamo svojo intuicijo in se povezujemo s božanskim, bolj se nekako veča ta kronska čakra, ki je vijolične barve. No, to je moja razlaga sicer. In dejstvo je, da ta boginja Kali je največkrat upodobljena na ta način, da ima več rok in vsaki od teh rok drži nek meč, v bistvu v eni roki drži krvav meč in v drugi roki drži obglavljeno glavo. Sicer je moška glava, ampak je v bistvu to prispodoba, kako se ona bori proti zlemu, proti temnim silam. In boginja Kali je tista, ki ruši in postavlja novo. No, zdaj pa, če pogledamo, včeraj sva s hčerko, ta malo hčerko, gledali neko oddajo o Santoriniju, v glavnem. In je prišel na Santorini več kot 150 metrov visok val, ker je bil potres in je pomedel z vsem, kar je bilo možno, se pravi cunami. Dobesedno ta boginja Kali je povezana tako kot s cunami. Ko pride v življenju, ko nam včasih spodnese vse, kar nam je bilo domače, varno, nas pošteno preruka, potopi in potem je priložnost za novo rast. Ja.
In bolj kot se oklepamo starega, slabše je. In bolj kot se oklepamo, lejte, zdaj le je konc zime, hvala Bogu, a je to tako. Konc zime, prihaja pomlad, nezadržno prihaja pomlad in kakorkoli, lejte, nov cikl se začenja. Začenja se novo prebujenje. In ja, treba je včasih narediti bilanco in jasno pomisliti, kaj ne sodi več v moje življenje. Kaj je tisto, kar mi vleče dol energijo? Kaj je tisto, kar je razbito? Kar je razbito, nima kaj delati v naši hiši. Pomislite, po feng shuju je v bistvu čist preprosto. Vse, kar je razbito, mora iti stran od hiše. Sešalčke odbije rob, gre stran od hiše. Ne? In dejstvo je, da vse tisto, kar se razbije, je prav, da gre stran od hiše. No in ko smo ravno pri feng shuju, vam bi rada predstavila, kako na konc koncev, pa niti ne vem, a sem jaz to že razlagala, razumem delovanje feng shuja. In sicer razumem ga na ta način, to je tok energije. Se pravi, tako kot lijak, kjer voda oteka. Poglejte takole, a ne? Enostavno voda oteka. In zdaj, če mi gledamo, da če mi želimo, da zadržimo ta curek ali pa ta tok vode, je potrebno počistiti. Je potrebno odnesti od hiše šaro, je potrebno počistiti tisto, kar je, ne vem, polomljenega pri hiši, je potrebno pogledati darila in tisto od ljudi, kar čute, da ni čista energija, pač dati stran od hiše. Zanimivo. Zadnjič sem imela enega gospoda tukaj, ki je malo pregledal energijsko hišo in je rekel za zanimivo, za nekaj stvari. Recimo, pri računalniku sem imela orgonit piramido. Je rekel, vse piramide, je rekel, le ti vleče zelo veliko zemeljske energije, ti želiš iti na duhovno plat, ampak te dol vleče. Je rekel, to je nekaj, kar ne paše več v tvojo hišo. Je rekel, zakoplji. In sem dejansko nesla zakopati in potem spet hčerka je rekla, pa to se ne razgradi, se neka pomisel. Čez 200 let bojo to izkopali in bojo rekli, zakaj nek so to imeli. No, v glavnem, vsakom primeru, vse tisto, kar čute, da je od ljudi, ki vam pošiljajo slabe misli, kar čute, da je, veste, so določeni ljudje, ki so zelo kritično usmerjeni. Tudi v teh ljudi, ki nas stalno dobronamerno kritizirajo, tudi to ni lepa energija, to ni ljubezen. In to naj odide. In dajte stran te stvari. Jaz vam še kakšno stvar za počistiti, točno vem. In dejstvo je, da če ne veste, kaj je prav, da gre od vaše hiše, kar je prav, da gre stran, mogoče v meditaciji, mogoče si lahko date samo kristalni prehod v novo dobo, solo od Mateje Bobek, ali pa najdete karkoli, a veste, kaj sem najdla, jo vam moram povedati. Tina Turner, itak vsi poznamo, a je to tako. Tina Turner je posnela CD, oziroma na internetu, na YouTubeu lahko najdete kup njenih posnetkov in je posnela mantre. In je tako neverjetno, jaz sem vedela za njo, da je budistka, ampak da je posnela mantre in je združila z eno svojo sosedo, sta naredili in sicer krščanstvo, budizem pa hinduizem. In sta posnele te, so posnele tri ženske svete speve, odlična zadeva. V glavnem, pogledajte, recimo mantra Om je tista, ki čisti prostor. Recimo, kar sem se naučila v prani healingu je, da če nekam pridemo in želimo ščistiti energijo prostora, enostavno vzamemo posnetek na YouTubeu in ko se začne ta om, ta glas, ne, da spustite posnetek in dejansko se prečisti energija prostora. Sveča sama po sebi kuri te temne energije. No, zdaj pa še ena zadeva, zdaj pa to pa tistim, ki ste močno v določenih zadevah ne bo všeč. Veste, kaj sem v zadnjem času zvedla? To mi rekla gospa Marjeta Miklavčič, tudi s tem gospodom Borisom, ki sem govorila, v glavnem. Reiki, leta nazaj je bilo to zelo, zelo popularno in vem, da ljudje so hodili množično na tečaje. Nekako mene ni tja potegnili.
In večkrat se je zgodil, le Minka, jaz znam to čistiti čakre, bom jaz tem nadaljavo ščistila čakre. Prav tisto. Pet stran od mene, svoj življenje, poglej pa svoj zdravje, ti sebe čisti. Prav tisto, ne se vtikati v moj življenje. Me ne zanima, kar je tvojega in tvojega, ampak ti mene ne boš čistila. Lejte, svoj življenje imela sesut, odnose sesute, skregana s celim svetom, sabo, kup težav, a ona bo čistila men čakre. Je pa kva še. No, in zdaj kaj sem zvedla. Reiki vleče energijo iz astralnega sveta. Astralni svet, to vem, da sem vam že govorila v posnetkih, tisti, dajte pogledati risanko Božična zgodba. Mislim, da je Božična zgodba, ampak v glavnem temu skupuhu je bilo dano videti ta astralni svet, kjer se sprehajajo duhovi, kjer vlačijo za sabo ukradeno bogatstvo, pa še kaj. V bistvu je to nevidni svet temnih duš, recimo tako, ki ga mi ne vidimo in dejstvo je, da marsikdo kaj vleče za sabo, ne? Ali prikliče kaj na sebe. In dejstvo je, da te zadeve lahko tudi ostajajo v prostoru, če vam kar naprej nekje zvoni, ropota in tako naprej, je možno, da imate kakšno ujeto energijo. In zato je tako pomembno, ne, da čistite prostor, da vzamete na konc koncev žajbelj, da zakurte, prekadite, to lahko dobite pri meni tudi na spletni strani, da vzamete sveti les, da prekadite, da mogoče vzamete palčke indijske, tisto, kar če vam dišijo, ali naše kadilo, ki ga dobite v cerkvi, da večkrat prižgete svečko in lahko tudi uporabljate zvok, recimo jaz imam takole mečkano tibetansko skodelo, tudi ta zvok čisti prostor, zvok kristalov čisti prostor. Vse to pač dviga vibracijo, ne, in tem... entitetam ni preveč to všeč. No? Predvsem, lejte, nekaj lahko sami naredimo, je to tako. Kar se tiče tega čiščenja, večkrat pete pač v sol, a ne, zdaj kaj naredite s to soljo, pač date sol v banjo in se namakate, tisti, ki nimate banje, zmešate olivno olje in sol skupaj in naredite po telesu, kot bi peeling naredili. Tudi to je čiščenje. No, tako da v glavnem, s tem boste sami marsikaj lahko naredili. Druga stvar pa je, prosite angele vijoličnega plemena, da vam pomagajo pri čiščenju. Nadangal Zadikiel je tisti, ki čisti. Potem mu ne bo vzeti mojster San Žarmen, je tisti, ki pošilja na zemljo vijolični žarek. In vsi tisti, ki želite, da se vam pospeši čiščenje, pač pokličte na pomoč te dobre sile. A veste, kaj sem zjutraj o meditaciji videla? Eno stvar, ne vem, kje sem prebrala, ampak nekje sem prebrala, da smo v določenih življenjih dali pogodbe, obljube, da bomo služili tudi svojo energijo, da bomo zalagali temne energije. In enostavno proste, da se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vse pogodbe, vse obljube, vse za obljube, ki ste jih dali in da jih brišete in da jih prekličete. Lahko to naredite zdravilno molitev dekodiranja in dejansko s to zdravilno molitvijo dekodiranja počistite za obljube, ki ste jih dali v kateri koli smeri časa in prostora. Boste videli, kaj se bo zgodil, vaše življenje bo res prišla nova energija in bo zasijalo novo sonce. In vsak izmed nas ima v sebi to moč, da lahko nekaj naredi, zato, lejte, tukaj sem potegnila karto Božanska podpora. Podpirajo me vse svetle sile. Jaz sem ljubljeni otrok stvarstva. In če si to ponavljate večkrat, jaz sem ljubljeni otrok stvarstva. Podpirajo me vse svetle sile. Verjemite mi, da kdor trka, se mu odpre in kdor prosi, mu je dano. Tako da v glavnem delajte na sebi in boste videli, stvarstvo nam želi pomagati, ampak ne more pa delati korakov namesto nas, zato jih moramo sami narediti. In ja, včasih moramo se spotakati, včasih moramo padati, da lahko naredimo lekcijo. In tako kot sem zanač govorila, veste, tako je, veste kaj,
ena misel, ki mi je bila, ki je bilo tako, duši je prav malo mar, v kakšnem stanju je telo. Ko duša želi narediti premik naprej, jo prav malo briga, kako se počuti telo. In to je to. Če imate veliko težav, to pomeni, da je vaša duša se odločila, da naredi premik naprej. In lejte, bolj ko boste sledili duši, lažje bo. Vem, tudi svojih izkušenj, ni pa enostavno. Tako da, kar korajžno naprej, a gremo še na eno sporočilo. Kart prehodu na vodobo vam še to preberem, da vidimo, kaj nam stvarstvo sporoča. Za vse tiste, ki delamo drobne korake naprej. In zadnji sem enemu gospodu napisala, se reka, tako je, vsi smo, življenje je tako kot maraton. In zdaj nekateri umagajo, umrejo. Ležijo na tleh pa pravijo, da ne morejo več. Drugi pridejo na cilj izmučeni in preklinjajo to maratonsko tekmo. In sem seveda štejem tudi sebe, smo pa tisti, ki pač tečemo, vmes počivamo, pa tečemo, pa počivamo, pa gremo nekako naprej. Ampak kakorkoli pridemo na cilj, in dobro nam reka, da sem jaz zaključila s tem potovanjem, ker nisem, ampak predvsem ne jemljem življenje, kot da sem poraženka, ampak kot zmagovalka. In to je tista naravnanost, ki ti daje moč, da greš naprej. No, dajmo zdaj še eno sporočilce. In naravnana sem na vibracijo izobilja. Izobilje lahko čutim povsod. In ga vidim povsod. Lejte, vibracija obilja, ki zdaj le pomlad, ki je čisto obilje, kamorkoli pogledaš, vidiš, vse že nekaj se dogaja, nekaj brsti. In to obilje nam sporoča, lejte, vse bo. Vse bo, čeprav zdaj ni še nič videti, ampak nekje se že nekaj generira. Meni pripada izobilje vsega dobrega. Izobilje dobrih odnosov, izobilje ljubezni, izobilje na finančnem področju, izobilje zdravja. Ozdravljena sem. Odprta sem za nove ustvarjalne zamisli, ki bodo človeštvu koristile na številnih področjih. V izobilju sem poplačana za svoje delo. Vse, kar potrebujem, z lahkoto prihaja v moje življenje. Zato odpiram dlani in sprejemam vse dobro v mojem življenju. Enako vi naredite, mu ste vedeli, stvarstvo pozna vse odgovore. Samo zaupati treba. Uživajte!